Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Sobota je, sem na Zlati lisici, kjer sem pa želel seveda narediti eno mini kroniko in poprašati ali pa pred mikrofon povabiti kaj znanih Slovenk in Slovencev, ki so se tukaj zbrali, ampak pred nekaj minutami je bilo jasno, da bo tekma odpovedana, zato sem se kar takoj odločil, da bom stopil raj med navijače, ki zdaj že počasi razočarani zapuščajo prizorišče. Res smo žalostni, da se je to zgodilo, ampak proti naravi pač ne gre. Gospod, dober dan, pardon, reporter Milan, zdravo. Dober dan, servus. Lahko malo zmotim. Ja, ve, povejte. Torej, gremo zdaj na pijačo, ali kaj boš? Čaki, če me sprašuje človek, zdravo. Daj, hitro. Se vas bom tudi. Zlata lisica, torej žal ne gre po planih, veleslalom je bil zdaj odpovedan. Pa ja, čude, tak to prije, ne? Mimo narave, ker tak nekaj po svoje ne moramo delati, ne? Ampak morate vejeti, Jaz Mariborčan, jaz sem vesel, da je to je tu, ne, ne moram pohvaliti, da so se potrudili, samo varnost je prva, ne. Ker tu ste videli, gor je bila že, tako se reče, gobova župa, doli pa so bile take lukne, da bi se not lako skril, kdo, ne. In tu varnost... Kaj si ti videl, da je lukne tu? Kaj te govoriš? No, se pa te stari smučar, to opazimo, ne. Ja, vprašal, zakaj je premor, pa si rekel, da je pač to pri taki številki premor. Ja, no, ponovadi je premor, ne. Ja, no, da malo pogliha, ne, ampak očitno bilo preč, ne. Pa še nekaj, tu je samo umetno gnilo, bolj, ne, na stadionu dol, ne, spodnji del. Skratka, vi pravite, da je prav, da se je tekma prekinila? Pravim ti, da je pravilna odločitev, ker varnost je na prvem mestu. Pa tudi za vsako ceno, tudi ga ne rabimo srat, ne. Ker, vete, to, kaj so umetali, to ta umetna gnojila, vi morate vedeti, puhar je bif, recimo, je najdražje meso, ne. Zdaj, kak bo to v naslednjih letih okus imelo oziroma kakva kvaliteta, bi se jaz vprašal, ne, ker kaj to vse so metali, pa kaj bo to šlo vse v zemljo, pa v travo. Ja vam samo tako rekel, vmes sem šel v šumo not, pač sem šel na potrebo, ker vete, tu dol do Dixija oziroma bolj nazaj je Trnova pot, ne. In on poveja, da sem videl nekaj, ko je skakalo, pa bi naj bil zajec, pa nisem ziher, da bi to zajec, ker je bilo veliko tako, recimo... En divji prašič v puberteti, recimo, ne, samo tako. Pa zapretiravati pa ni treba, ne, kaj pa... Ja, no, ker to je pred lani je lizno, leto se je malo lizno, ne, naslednje leto bojo dol po kruh že hodili, ne. Dobro, kaj pa vi pravite? Ali pa še hujiše svoje, pa karno, pa imeli pri zajcu, recimo, dobro, ne. Dobro. Da, sem šel zadnji s tim butlom na lisico. Se pa, to, kaj si ti nor, kaj lizno, ti si blizno, ne on, kaj te govoriš, ti norije? Pa to je tek... Regularna tekma je bila prekinjala, mamo jim vidim, pa vse to je jodlari. Avstrijci, sedaj to, ker niste, če bi oni dve bile prvi, dve bi šlo dalje, ker vsi vemo, če je prvi tek, da pol velja. To je prvo, drugo, pa če pa koga te zanima štartna številka 51, 62 pa 69, koga to zanima? Pa koga enkrat moramo to narediti, tak, mislim, morajo narediti, 40 jih naj bo, razumeš, naj gre dol v drugem teku, pa 20, ne vem koliko, pa kamo zdaj to stali, pa to gledali, to te razumeš, kot tak... 3/4 od tih 90% imajo celo življenje številke nad 50. Pol pa tudi nared niti poslovilne, ne more nared, ki jih noben niti poznal, ni, razumeš prav. To je tako, da celo življenje čakaš, da bi ga potisnil, pa nikoli ne priješ na vrsto, pa veš, da ne boš. Veš, da ne boš, ti šel pa si vrsti vsaki dan. Ko za kredit, nisi v službi, pa na kredit čakaš. Kaj čakaš kredit, čakam je, kaj če si na borzi, eno pa čakam. To treba enkrat to nared, poleg tega pa regularno vse bilo, ne. Tako vam povem, jaz sem tu gledal nobenih luk, ni bilo nobenih rebel. Kamot bi šel skozi. Pa tak si me glih prekinil, ne, ker to znam se to povedat, ne. Ni bilo glih tak. Ja, točno ne. Tak, ne, ferdam te öste, Rajhar, bom samo rekel, ne. Pa tako je rekel, kolega, ne. Zdaj, če bi Anne-Marie bila prva, pa Prelova druga, pol bi z lahkoto šlo vse skozi, ne. Ja, Anne-Marie Muzer Prel je bila ena. Ja, pa dobro, pravim ti, da če bi to, če bi bile vodstvo... Zdaj ti je dlako cepim, kaj si ti ostrijec, ali kaj ti... Samo res, kam se ti, kaj bi ti rad? Dobro, pardon. Ti se zdaj vesel, da je to odpovedal, ne. Hvala lepa. Kaj da svinja, ostrička. Ne, vredo je vredo. Do naslednjič lepo zabite resnice, ni benica, pa vendar marsik. Še le tudi do bundom, a? Rdečo belo. Pa lepo govori po naše.